Lepo pozdravljeni. Krški občinski svetniki so na seji obravnavali romsko tematiko in sprejeli sklep, da se prične s pripravo strategije o reševanju romske problematike, v kateri bodo nakazane rešitve bivanskih razmer vseh Romov v občini Krško. Občina Krško, v kateri živi približno 365 Romov, se tako kot druge občine, v kateri živijo tudi pripadniki romske skupnosti, na tem področju sooča s številnimi izzivi. Poleg sistemskih, normativnih ureditev, predvsem na področju bivanskih razmer ter izobraževanja in brezposelnosti, reševanje socialne problematike, vključevanje v družbo in varnostne problematike. Torej, to strategijo smo zavezani napraviti, pa ne gre samo za to, da smo jo zavezani napraviti, ampak je dejansko potrebno narediti nekakšen pregled in pogled naprej, kako reševati probleme, ki se počasi nabirajo. Moram reči, da pravzaprav se tedensko ukvarjamo z recimo temo romsko problematiko, ki je tako bivanska, kot po drugi strani tudi problem kriminalitete in ostalih težav, ne nazadnje neobiskovanja šole in tako naprej. Skratka, tega se nabere veliko in prav je, da to nekako tudi zapišemo in seveda naredimo nek načrt, kako naj bi te probleme v bodoče reševali v območju, ki je pristojnosti občine. Občina Krško je že večkrat neposredno na slovensko vlado naslovila več pobud povezanih z reševanjem romske problematike. Predvsem v smislu zagotavljanja dodatnega financiranja občin, kjer živi romska skupnost, sprememb področnih predpisov, ki urejajo izvajanje posameznih javnih služb. Njihova pobuda vladi je bila tudi, da bi morala država občinam podeliti jasno zakonsko pooblastilo in pogoje za pozitivno diskriminacijo pripadnikov romske skupnosti. Krški župan je sicer skeptičen do predloga o obnovi nacionalnega programa za Rome do leta 2021 in sicer, da bi občine, v katerih so tudi romska naselja, od države prejemale višje glavarine za vsakega Roma. Gre za pravzaprav nek predlog, ki je zelo populističen. Ne? Seveda je na nek način res, da imamo zaradi tega, ker imamo romsko populacijo, nekaj več stroškov. Res je tudi to, da je to precej taka dopadljiva ideja, da bi dobili na nek način nagrado, če imamo romskega svetnika in tako dalje. Vendar po drugi strani je jasno, da bi potem se zahteve Romov po nekih subvencijah oziroma nekem brezplačnem pridobivanju določenih dobrin še povečale in nisem pripričan, če bi ravno dosegli tisti učinek, ki bi ga lahko na koncu želeli. V občini Krško sta kot romski naselji definirani območji Kerinovega grma ter del naselja Drnovo. Ti dve lokaciji sta z prostorskega vidika tudi legalizirani in urejeni v prostorskih aktih občine. Romi sicer živijo še na dveh lokacijah, to sta Loke in Rimš, nekaj družin pa se je uspešno vključilo v življenje v drugih naseljih. Mali kabelski operaterji, ki skupaj upravljajo približno 70 tisoč naročnikov po Sloveniji, so se zaradi vse večjih pritiskov trga in podražitev strani ponudnikov TV vsebin organizirali v skupno družbo Sikabel. Na tiskovni konferenci, ki so jo organizirali v Ljubljani, so podrobneje predstavili namen ustanovitve družbe ter obenem opozorili na nenavadno prakso, ki se trenutno dogaja v Sloveniji. Mali kabelski operaterji so opozorili na določene nepravilnosti na trgu, zaradi katerih prihaja tudi do podražitev paketov TV programov. Poudarili so, da višanje cen vpliva na poslovanje in celo ogroža njihov obstoj. Veliki igralci na trgu preko naših položnic izsiljujejo više cene pri naročnikih, za kar mi ne moramo prevzeti odgovornost, niti nočemo prevzeti odgovornost in se hočemo distancirati od njih, ker nam pač z nekimi ultimati oziroma z izsiljevanjem usiljujejo svoje poslovne modele, kar je za nas popolnoma nesprejemljivo. Združevanje pod skupno blagovno znamko je torej predvsem zagotavljanje boljših izhodiščnih položajev na trgu. Bodi si v pogajanju z programskimi vsebinami, bodi si z seznanjenjem oziroma opozarjanjem na nepravilnosti oziroma odklone, ki se pojavljajo na trgu regulatorju. Se pravi, želeli bi tudi vplivati na regulatorja, da ga opozorimo, kje prihaja do odklonov in kako mislimo, da bi se jih dalo enakopravno urediti za vse skupaj. Zato si bodo prizadevali za dialog z regulatorjem. Mali kabelski operaterji tako ostajajo v položaju, da zgolj sledijo praksi, ki jo določata največja operaterja v državi. Nastalim razmeram pa se prilagajajo z oblikovanjem posebnih osnovnejših paketov, poudarja Tomi Horvat, ki je tudi direktor krškega podjetja Ansat.
Tansat je že takoj, ko se je začelo to oblikovati slovenski paket, ker po neki zmernejši ceni oziroma po ceni, ki je bila 10 let nazaj, seveda tukaj ne ponujamo vseh teh tako imenovanih premium programov, ampak omogočimo neko normalno ceno za to osnovno informacijo. In na ta način izločimo sploh možnost, da bi vse programe dodali to in povišali ta program v, ne vem, na končni fazi 100 evrov. Pretiravam, ampak na koncu noben ne more več trditi, da ne bo v kratkem prišlo do takšne cene, kar je seveda nesprejemljivo. Novo nastala družba, ki združuje 40 kabelskih operaterjev iz vse Slovenije, od tega jih je 20 ustanovnih članov, namerava v prihodnje skupno nastopiti na trgu. Na naročniku je, da res preveri cene, da preveri droben tisk, da preveri vse stvari in vidi kaj in kako. Po drugi strani tudi na naročnik apeliram, da preverijo, če se jim splača vse imeti v dragem paketu ali reč poljubno izbirati manjše pakete, pa tako nekako sestaviti ponudbo, ki je najbliže njihovemu okusu. Po besedah predstavnikov Sikabla bi morali pristojni ukrepati tudi zaradi dejstva, ker so mali kabelski operaterji v več predelih države edini ponudniki interneta, še posebej na komercialno manj zanimivih območjih. Zato bi morebitno propadanje teh družb lahko resno ogrozilo doseganje ciljev zaveze Slovenije do Evropske unije, da do leta 2020 vsem gospodinstvom zagotovi dostop do širokopasovnega interneta, še dodajajo. Ob svetovnem dnevu voda, ki je bil letos namenjen odpadnim vodam, je družba Kostak v sodelovanju z Vipapom pripravila dan odprtih vrat na skupni čistilni napravi. Ko govorimo o vodi, se tema največkrat vrti okrog pitne vode, odpadna voda pa nemalokrat ostaja prezrta tema. Vendar je tudi slednja dragocen in obnovljiv vir, ki ponuja številne možnosti za nadaljno uporabo. Zato so ob letošnjem svetovnem dnevu voda slovenska komunalna podjetja opozarjala na problematiko odlaganja hrane ter bioloških odpadkov v kanalizacijske odtoke in na številne negativne posledice, ki jih takšno vedenje prinaša za delovanje kanalizacijskih sistemov in okolje. Vsi uporabniki kanalizacijskih sistemov, kot tudi individualnih, to se pravi, ali so to v tem trenutku še greznice ali so to male čistilne naprave, ne smemo v kanalizacijske odtoke, v vece školke in tako naprej odlagati, metati, izlivati maščob. Predvsem so tudi zelo, zelo, zelo rizične zadeve, palčke za ušesa in vlažilni robčki, ki se ne razgradijo. Vse našteto namreč maši kanalizacijske sisteme in povzroča ogromno težav pri samem čiščenju, poudarja Sabina Senica. Količina odpadne vode se iz leta v leto seveda povečuje, kar je normalno, saj se veča tudi sama poraba. Družba Kostak sicer upravlja s tremi večjimi kanalizacijskimi sistemi v občini Krško. To so Krško, Senovo Brestanica in Podbočje, ter z enim v občini Kostanjevica na Krki, kar predstavlja kar 160 km kanalizacijskih vodov, ki se zaključujejo s kanalizacijskimi čistilnimi napravami. Vse te vode ne tečejo same po sebi. Kanalizacijske sisteme je treba vzdrževati, treba jih je upravljati. Potrebno je vzdrževati vse objekte, kot so črpališče, prečrpališče, črpalke in ravno to je tisto, kar omogoča potem samo odvajanje do same čistilne naprave. In če imamo notri veliko maščob, če je notri veliko vlažilnih robčkov, se te črpalke zamašijo, povzročajo poškodbe. Kar otežuje in nenazadnje povečuje strošek odvajanja. Prav z namenom osveščanja prebivalstva so ob svetovnem dnevu voda pripravili dan odprtih vrat čistilne naprave Vipap Krško. Zato, da čim širši javnosti nekako prikažemo, kaj se tu sploh dogaja, kako se vode čistijo, kaj so problematika in ne nazadnje, da ljudi osvestimo. Tehnološko odpadne vode podjetja se primarno čistijo na kemijsko-mehanski čistilni napravi, nato pa skupaj s komunalnimi in meteornimi odpadnimi vodami še na biološki čistilni napravi, kjer se čistijo tudi odpadne vode mesta Krško z okolico. Kontrola kakovosti vode, ki se po čiščenju vrača v Savo, se izvaja dnevno. Zmogljivost celotne čistilne naprave je 180 tisoč populacijskih enot, konkretno biološkega dela je 120 tisoč populacijskih enot, kar v bistvu zagotavlja normalno in zelo uspešno čiščenje vseh teh voda, ki jih pač tukaj čistimo. Čistilna naprava Vipap je v pogonu od leta 2003, ko je bila usposobljena le za čiščenje tehnoloških voda. 4 leta kasneje so pričeli s čiščenjem komunalnih in meteornih voda, leta 2008 pa se je na to čistilno napravo priključil tudi kanalizacijski sistem Krškega z okolico. In s kanalizacijskim sistemom z mestom Krško in okolico
s katerim odpadno vodo dovedemo do same čistilne naprave in omrežje obsega nekje 120 km. S tem smo izvedli nek izreden ukrep pri varovanju samega okolja in zaščiti okolja. In kaj je še bistvenega pomena, zaščitili smo glavni vodni vir mesta za mesto Krško, ki se nahaja na samem Krškem polju. Družba Kostak je ob svetovnem dnevu voda izdala zloženko, kako se izogniti težavam s kanalizacijo. Petim osnovnim šolam je v sklopu projekta podelila merilce za pitno vodo, za upravljavce vaških vodovodov pa je v sodelovanju z občino Krško pripravila predavanje na temo zagotavljanja kakovosti pitne vode v teh vodovodih. V nadaljevanju sledi nekaj kratkih vesti iz posavskih občin. Javno podjetje Komunala Brežice je letošnji prejemnik Zlate niti nacionalnega priznanja za zaposlovalca leta v kategoriji srednje velikih podjetij. Direktor Aleksander Zupančič je dejal, da je ponosen in vesel, da so njihova prizadevanja prepoznana na različnih področjih, tudi na področju zagotavljanja kakovostnih odnosov med zaposlenimi. Poleg javnega podjetja Komunala Brežice so bili v kategoriji manjših podjetij najboljši zaposlovalci pri podjetju Lotrič Meroslovje, v kategoriji velikih podjetij pa je najboljši zaposlovalec leta 2016 Novomeška Krka. Na Sevniškem gradu je potekalo zasedanje občinskega šolskega parlamenta občin Sevnice in Radeče. Udeležilo se ga je 29 mladih parlamentarcev in parlamentark ter mentorji in ravnatelji z vseh osnovnih šol Sevniške in Radeške občine. Poglobljene razprave so učenci in učenke nato izvedli v treh skupinah na tri tematike. O prihodnosti in nadaljni življenjski poti ter moči sooblikovanja sveta in družbe, o trajnostnem razvoju okolja na lokalni in globalni ravni ter na temo oziroma vprašanje, kdo sem in kakšen človek želim postati. Daljše obdobje suhega in toplejšega vremena povzroča ugodne razmere za nastanek in širjenje požarov v naravnem okolju v večjem delu države. Zaradi trenutnih razmer na upravi Republike Slovenije za zaščito in reševanje svetujejo previdnost pri morebitni uporabi ognja v naravnem okolju in pri aktivnostih, ki lahko v naravnem okolju povzročijo požar. Obenem še opozarjajo, da je požiganje v naravnem okolju prepovedano. V Italiji je minuli konec tedna potekal že tradicionalni mednarodni plesni festival World Dance Trophy, ki se ga redno že nekaj let udeležujejo tudi plesavci plesnega kluba Lukec, letos jih je bilo 33. V sobotnem popoldanskem delu sta najprej nastopila Luka in Sebastian Vodlan, ki sta si v kategoriji fantasy pari člani priplesala prvo mesto. Prav tako si je zmago priplesal tudi Luka v kategoriji etnik solo člani. Presenečenje večera je pripravila skupina So What, ki je v kategoriji fantasy formacije seniori navdušila dvorano in prav tako osvojila prvo mesto. Nadaljujemo v Brežicah. Športnikom in športnicam, ki so v lanskem letu dosegli vidnejše rezultate, pustili velik pečat ter pomembno prispevali k večji prepoznavnosti občine Brežice, so se poklonili na tradicionalnem sprejemu. Brežiška športnica leta 2016 je Lara Omerzu iz atletskega kluba Brežice, športnik leta je njen klubski kolega Rok Dobršek, članska ekipa nogometnega kluba Brežice 1919 Terme Čatež pa je zaradi napredovanja v drugo slovensko nogometno ligo izbrana za ekipo leta. Letoš na prireditev je že 11. po vrsti, tudi bom rekel, športna zveza kot taka niti nima težav z izborom najšportnikov in športnic in tudi ekip, ker imamo v bistvu zelo na visokem nivoju šport, tako da nam je iz te strani kar prizanešeno pri odločanju in težav pri izbiri. Prav zaradi razmeroma dobre razvitosti športa v občini in množičnosti kakovostnega športa v Brežicah nimajo težav pri izbiri. Težje se je opredeliti za posameznika oziroma posamezno ekipo. Ker je pač treba se nekako odločiti za nekoga, ki je prejemnik te nagrade, vsekakor pa mora vsak se prepoznati tudi ta del svojega doprinosa športu in ne nazadnje ne ostane je pozabljeni tudi tisti ostali, ki dosegajo zelo dobre rezultate, ampak pač izbor je pokazal tudi v širšem krogu, ne, tudi občani so izbirali in so se pač odločili tokrat za te tri. Kvaliteta športnikov in njihovih treningov pa se je precej spremenila tudi zaradi ustrezne športne infrastrukture, dodaja predsednik Športne zveze Brežice. Infrastruktura, moram reči, da je na
visoki ravni, imamo zelo dobre nogometne površine, večnamensko športno dvorano, seveda tudi ostale, recimo atletski štadion. Vadba v glavnem je za vse panoge športa, mislim, da kar zelo dobro poskrbljeno. V preteklih letih so tako v Brežicah poleg atletskega stadiona in športne dvorane pridobili tudi nove tribune na nogometnem stadionu ter urejene garderobe v športni dvorani v Dobovi. Za delovanje športnih društev občina Brežice letno nameni približno 400 tisoč evrov, pove brežiški župan Ivan Molan. Vsako leto podpremo v občinskem proračunu približno 20 tisoč ur brezplačnih za vadbo najmlajših, preko 100 programov. In seveda moram reči, da se jih tudi zelo veliko vključuje, nekje okoli 1800 je aktivnih članov, ki se vključuje v te programe. Občina omogoča predvsem mlajšim tiste pogoje za šport, ponavadi pa seveda za tiste vrhunske športe pa zmanjka denarja in takrat pa je potrebno iskati tudi sponzorje in pa ostale. Da vsi ukrepi in sredstva upravičujejo svoj namen, dokazujejo dobri rezultati brežiških rokometašev in nogometašev ter posameznikov v različnih športnih panogah, še dodaja brežiški župan. Začetek spomladanskega dela prve slovenske nogometne lige je v nogometni klub Krško prinesel spremembe. Vodstvo kluba se je namreč odločilo za zamenjavo glavnega trenerja. Vlogo Tomaža Petroviča je prevzel Rok Zorko. Kakšni so njegovi prvi vtisi in načrti, pa v naslednjem prispevku. Rok Zorko, ki je marca prevzel vlogo trenerja članske ekipe, njeno prihodnost vidi v povezovanju z mladimi domačimi igralci. Da bo teh čim več, da se bodo čim lažje vklopili v članski nogomet, je pa to velik preskok in sigurno bo veliko dela potrebnega, da bomo spravili te mlade fante v člansko ekipo, kjer dejansko se lahko pol vidijo na nekšnem nogometnem zemljevidu. Zorko je sicer zadnjih 7 let namenil delu z mladimi, s katerimi je dosegel vidnejše uspehe. Vložil sem celega sebe v to in konec koncev imamo danes v Krškem 12 reprezentantov mladih in kar nekaj fantov, ki že 17 leti igra v prvi ekipi, kar mislim, da je, da sem tudi jaz za to malo, bom rekel, kriv. Priznava, da bo težko preklopiti, vendar upa, da mu uspe v najkrajšem možnem času. Pri vodenju mu bodo zagotovo pripomogle tudi izkušnje igranja v članski ekipi. Te izkušnje so sigurno dobrodošle, ampak moram povedati, da so že tako stare, da jih moram spet obvoditi. Delo za mlajšimi je drugačno in sedaj se zopet navajam na članski nogomet, na zahteve v članskem nogometu, na ugotavljam dejansko sploh, kaj so sposobni nogometaši na tem nivoju, ne poznam tudi lige, zato je zelo pomembno, da imam dobre sodelavce v ekipi, katerim zelo zaupam in verjamem, da bomo s skupnimi močmi prišli čim hitreje na ta nivo. Razlike med mladinci in člani so vidne na vseh nivojih, tako v taktičnih zahtevah kot v samem profesionalnem odnosu. Tisti igralci, ki so dobri, ki so kvalitetni, te stvari hitro polovijo in z nekimi dobrimi odnosi, komunikacijo s fanti, jaz mislim, da se jih da vključiti, kar je vidno tudi v svetu, se pravi, igrajo tudi 16-letniki v največjih evropskih klubih, tako da tudi pri nas jaz mislim, da imamo to možnost, se pravi, vključevanje dobrih mladih igralcev v člansko ekipo, kar je sigurno perspektiva kluba. Izjemno pomembna preizkušnja tekma z Radomljami je člansko ekipo čakala le en teden po trenerski rošadi, vendar so jo uspešno prestali, kar zagotovo pomembno vpliva tudi na samozavest Krčanov. Ja, zmaga je bila res pomembna. Občutki so, bom rekel, enkratni, saj vsak začetek koronan zmago, jaz mislim, da je zelo pomemben. Na ta način si pridobiš dejansko neko samozavest in neko zaupanje pri samih igralcih. Jaz mislim, da v tem tednu smo to tudi začutili na samih treningih, igrišču in da je samo vzdušje v ekipi zelo dobro. Tako da načrtujemo, se pravi, tudi če kakšen podvig v te polsezoni oziroma zadnjih tekmah, kjer bomo še kako rabili točke. Zorko je poudaril tudi pomembnost navijačev, s katerimi so nogometaši skovali prav posebno vez in drug od drugega črpajo potrebno energijo skozi celotno sezono. Navijači so zelo pomembni, tako da upam, da bojo
še v večjem številu prihajali na tekme. Jaz verjamem, da bojo prepoznali neko dobro zgodbo v našem klubu, so jo že, in verjamem, da bojo z nami živeli tudi naprej, da nas bojo podpirali in si tega res srčno želim, ker vem, da brez navijačev dejansko nogometa ni. Naslednja tekma pred domačim občinstvom bo že to soboto, ko v goste prihaja vodilno moštvo na lestvici Maribor. Društvo likovnikov Brežice je v malem auditoriju Posavskega muzeja Brežice odprlo skupinsko razstavo slikarskih in kiparskih del, ki so jo poimenovali Figura. 14 avtoric in avtorjev Društva likovnikov Brežice je na ogled postavilo dela, ki so nastala na dveh tečajih z področja slikanja in enem tečaju z področja kiparstva. Slika kot taka je zelo realistična. V bistvu se pri našem mentorju Gregorju Smukoviču, akademskemu slikarju, nekako učimo opazovati. Uči nas tudi malo anatomije, tako da se seznanjamo z, bom rekla, slikarskimi problemi. Pri njemu se pač učimo to realistično podobo, medtem ko smo pri kiparstvu pa ustvarjali figuro, ki nas je na osnovi materiala, s katerim smo oblikovali, pripeljala do zelo enostavnih, poenostavljenih, stiliziranih oblik. Gre pravzaprav za žensko figuro različnih velikosti, položajev in finalnih barvnih in dekorativnih rešitev, še doda Venišnikova, ki je kiparsko delavnico tudi vodila. Razstavljene slike, ki so nastale po živem modelu, so izdelane v tehniki olje na platnu. Učimo se tistih zelo starih, bom rekla, tehnik slikanja, se pravi renesančnih tehnik slikanja, kjer še niso uporabljeni ti sodobni materiali, se pravi ne uporabljamo terpentina, ampak vse bazira na lanenem olju in pa na olje barvah. Na tečaju z področja slikarstva so udeleženci spoznavali tudi sam potek napenjanja lanenega platna na lesen podokvir. Sami smo ta platna grundirali z pomočjo kleja in pa z bolonsko kredo, tako da smo se učili v bistvu od čistega začetka, kako platno napnemo, kako ga pripravimo in pa potem samega slikanja. Predhodno smo naredili tudi skice, no in te skice smo potem tudi prenesli na platno, brez nekih, bom rekla, zdaj sodobnih prijemov, ampak vse na ti stari klasični način. V društvu likovnikov Brežice, ki združuje približno 30 članov, imajo letos v načrtu še kar nekaj razstav. Med drugim tudi razstava keramike. Vsako leto tudi izdelujemo pri tudi akademski slikarki Nevenki Ruškovič keramiko. Tako da ta keramika sledi samostojna razstava. Potem tam okrog novega leta vem, da je obvezno še ena ta tako imenovana novoletna razstava, kjer je nekje povzetek našega celega leta. Člani društva vsakoletno sodelujejo tudi na različnih likovnih kolonijah z namenom ustvarjanja, učenja in druženja. Ob svetovnem dnevu Downovega sindroma, ki ga obeležujemo 21. marca, je v Krškem tudi letos potekala dobrodelna prireditev Pisan kot metulj. Skozi glasbeni program slovenske filmske glasbe so niti prijateljstva tkali učenci osnovne šole dr. Mihajla Rostoharja Krško, učenci posebnega programa glasbene šole Krško, pevski zbor osnovne šole Jurija Dalmatina Krško, varovanci varstveno-delovnega centra Krško Leskovec, mažoretni klub Baton, vrtec pri osnovni šoli Adama Bohoriča Brestanica, ob glasbeni spremljavi simfoničnega orkestra glasbene šole Krško. Slavnostni govornik je bil glasbenik Toni Sotošek. Živimo v času materializma, hitrosti, pohlepa, tajkunov, v času brez vrlin. Vprašajmo današnje slavnice, kaj si želijo? Želijo si biti enakovredni člani družbe, v kateri živijo. Vsem ljudem z Downovim sindromom, otrokom, mladostnikom in odraslim morajo biti zagotovljene popolne in enake pravice, kot jih uživamo vsi ostali ljudje. Tukaj apeliram na vse pristojne organe. Pomagajte in omogočite tem ljudem vključevanje v lokalno skupnost. Na koncertu je skupaj z Dragom Gradiškom nastopil Rok Stapšak, ki ga glasba zelo veseli.
Zdaj se učim na melodiko, pa na bobno. Da se osebe z Downovim sindromom zelo rade vključujejo v vse glasbene in plesne dejavnosti, potrjuje tudi ravnateljica osnovne šole doktorja Mihajla Rostoharja. Otroci z Downovim sindromom so v nekaterih pogledih povsem taki kot drugi otroci. So radovedni, veseli, dobrovoljni, seveda pa zaradi svojih posebnosti potrebujejo tudi določene prilagoditve in, bom rekla, pomoč pri določenih opravilih, pri osvajanju znanj, spretnosti, veščin. Ob svetovnem dnevu Downovega sindroma v društvu Downov sindrom Slovenija ugotavljajo, da se je v preteklih letih povečala ozaveščenost o skupini ljudi, pri katerih je 21. paru kromosomov dodan še eden, ter o njihovih posebnostih in značilnostih. Obenem opozarjajo, da ob nekaterih pozitivnih premikih ostaja odprta še vrsta vprašanj. Prihaja do takih manjših sprememb, ki kaže na to, da bo s časom bolje. Seveda pa mi starši želimo za naše otroke, da bi bilo čim prej poskrbljeno, ker pač čas gre, naši otroci odraščajo. Ne? Predvsem si želim, da bi se jim pač povečale možnosti, kar zadeva, ko bojo pač prišli v neko odraslo obdobje. Ne? To predvsem mislimo, da v smislu normalizacije, da imajo tudi oni možnosti izbirati, kar zadeva bivanja, zaposlovanja, partnerstva, tako da v tem tudi razmišljamo. Predvsem v Posavju se v zadnje čase veliko s tem ukvarjamo. V ta namen smo še dodatno ustanovili društvo Metulj, ki pa striktno lokalno, da bi pač lahko nekje v tem lokalnem okolju pa za naše otroke oziroma za vse otroke s posebnimi potrebami, ne samo otroke, ki imajo Downov sindrom, pač poskrbeli v smislu različnih možnosti in izbire. Odprto ostaja torej vprašanje razvoja smiselne zaposlitve oseb z Downovim sindromom in drugih ljudi z motnjo v duševnem razvoju ter hkratne zagotovitve njihove socialne varnosti, kot je bilo to urejeno pred nekaj desetletji. Če se spomnim, so bili pač osebe, ki so bile na tak ali drugačen način posebne, bolj vključene in v okolje in v možnosti recimo, ne vem, kakšne proizvodne, ki pa so imeli malo poseben status, ne? Potem se pa dejansko to kar nekoga zgubili. Ne? Tako da po moje, to, kar probamo zdaj, je ponovno to vključevanje v skupnost. Kar nekje vmes se je izgubili, kdaj se je, zakaj se je, ne vem, no? Ampak to je nekako nas cilj, ne? Da postane spet po svoje del skupnosti. Ne? Nekje tam v nekih, ne vem, ali v varstvenem delo centru, ali v nekih posebnih zavodih, pa del našega vsakdanjika. Dobrodelnega koncerta se je udeležil tudi predsednik Republike Slovenije Borut Pahor, ki je ob tej priložnosti doktorici Alenki Šelih, predsednici Društva Downov sindrom Slovenije, v luči praznovanja 25. obletnice Republike Slovenije in v znak spoštovanja prizadevanj ob 20. obletnici društva poklonil posebno protokolarno darilo slovensko zastavo. Ob 25. obletnici razglasitve naše države sem sklenil podariti tako priznanje, slovensko zastavo, simbol naše enotnosti, vsem tistim ali posameznikom ali organizacijam, v tem primeru društvu, ki se borijo za to, da je naša družba boljša, da je bolj povezana, da je bolj solidarna, da je bolj enakopravna. In mislim, da si to društvo, gospod profesor Šelih, ki ga vodite, to absolutno zasluži. Prosim, spremite to pozornost z moje strani kot znak hvaležnosti vseh naših ljudi, moje osebno in države, željo, da bi s tem prizadevnim, zelo plemenitim delom tudi nadaljevali. Zbrana sredstva z dobrodelnega koncerta bodo tudi letos namenili za lažje delovanje Krškega centra Društva za Downov sindrom Slovenije. Spoštovani gledalci, drage gledalke, spremljali ste Posavski tednik. Vabimo vas, da še naprej ostanete v naši družbi. Že čez nekaj trenutkov bo na sporedu oddaja Posavje na dlani. Tokrat bo beseda tekla o delovanju Društva likovnikov Krško oko. Bodite z nami tudi prihodnji torek. Do takrat pa hvala za pozornost in nasvidenje.